spoštovani gosti, drage gasilke in gasilci. Še enkrat vsem skupaj lep pozdrav. Veseli me, da ste se nam pridružili na današnji proslavi. Ponosni smo na naše uspešno delo v 110. letni zgodovini. Naše društvo je bilo ustanovljeno 8. maja 1902. leta in že v septembru so nabavili ročno brizgalno. V letu 1904 so pričeli izgradnjo gasilskega doma, ki so ga otvorili v letu 1909 in obenem razvili prvi društveni prapor. V letu 1920 so dom povečali, nadzidali in v njem naredili večnamensko dvorano za potrebe kulturnega društva, ki ima prav tako 110 let. Po praznovanju 30-letnice sta bila kupljena voz in nova motorna brizgalna, ki danes restaurirana krasi naše urodišče. Med drugo svetovno vojno je društvo izgubilo veliko orodja in opreme. 13 članov pa je darovalo življenje za svobodo. Takoj po vojni so začeli z delom, slovesno praznovali 50-letnico. V letu 1953 je kmetijska zadruga društvu podarila nov gasilski prapor. Gasilci pa so na domu zamenjali ostrešje. V tem letu je bila zelo delovna ženska desetina, saj je na okrajnem tekmovanju dosegla prvo mesto. V letu 1963 je bila mimo gasilskega doma narejena nova cesta. Gasilci so izgubili velik del dvorišča, zato morali preurediti vhod v urodišče. Na podstrešju gasilskega doma je bilo leta 1967 zgrajeno nekaj stanovanj za delavce nekdanje tovarne Vezenine. Po 10 letih je postala last društva. V letu 1969 je društvo nabavilo novo, sodobnejšo motorno brizgalno Rosenbauer. Zaradi hitrega napredka se je pokazalo, da bo potrebno zamenjati urodni voz, zato so 1970. leta kupili IMV kombi. Po praznovanju 70-letnice je bila kupljena Tomosova brizgalna. Zaradi nove tehnike stranskega vhoda v urodišče je dom postal neprimeren, zato so pričeli z iskanjem primernejše lokacije za nov gasilski dom. Kmetijska zadruga Bled je ponudila zemljišče, gradbeni odbor pa se je lotil dela. Ker je bila cela investicija za gasilce prevelika, smo se z lovsko družino Jelovica Ribno dogovorili o skupni gradnji. V letu 1982, po praznovanju 80-letnice društva, smo imeli otvoritev novega gasilskega doma. Ob tem praznovanju je bila podpisana listina o popratenju s prostovoljnim gasilskim društvom Lokovica pri Šoštanju. Ponosni smo na 30 let sodelovanje s popratenim društvom in se veselimo vsakoletnih druženj in obiskov. Pohvaliti moram žensko medesetino, ki so v tem letu na predkongresnem tekmovanju v Gornji Radgoni postale državne prvakinje. Stari gasilski dom smo prodali in z izkupičkom kupili nov avto Zastava 640 in ga dodatno opremili. V letu 1996 smo svojemu namenu izročili avto Mercedes s cisterno 4000 litrov vode in visokotlačno črpalko. Začeli smo prirejati tekmovanja Kipec svetega Florijana, ki se ga vsako leto udeleži več ekip iz cele Slovenije. 95-letnico društva smo združili z razvitjem novega prapora. Leta 2001 smo popolnoma preuredili avto Zastava, van gradili cisterno za 850 litrov vode in visokotlačno črpalko. Na 100. občinskem zboru smo sprejeli društveno zastavo in grb. Za praznovanje stoletnice smo prepleskali dom in na fasado naslikali svetega Florijana. V letu 2004 smo bili ponosni na novo vozilo GVM za prevoz članstva, ki smo ga nabavili z lastnimi sredstvi in prispevki krajanov. Nato smo se z veseljem lotili gradnje nove garaže. To delo je bilo vloženo veliko sredstev, predvsem pa prostovoljnih delovnih ur naših članov. Obenem smo zamenjali vsa garažna vrata, obnovili električno napeljavo, tlak vseh garažah in preuredili prostore. Skupaj z lovci pa smo polepšali fasado, letos pa je pred nami velika investicija, saj bomo predali namenu novo vozilo GV2450. Danes je društvo sodobno opremljeno in strokovno usposobljeno.
v kar je priloženo ogromno dela vseh članov društva. Društvo deluje tehnična enota za posredovanje v naravnih in drugih nesrečah in imamo tudi za to potrebno opremo. Ponosni smo na našo mladino in upamo, da je to bodoča generacija, ki bo nadaljevala naše delo. Udeležuje se vseh tekmovanj in dosegajo tudi odlične rezultate. Pohvaliti moramo veteransko enoto, ki zelo pridno trenira in tekmuje na tekmovanjih v Gasilske zvezi Bled, Bohinj in regiji. V lanskem letu nam je uspelo sestaviti tričlanske enote, ki so sodelovali na tekmovanju Gasilske zveze Bled, Bohinj in se vrstili na regijsko tekmovanje. Dobro sodelujemo tudi s sosednjimi društvi, društvi Gasilske zveze Bled, Bohinj, Gasilske zveze Gorenjske in ostalimi društvi v krajevni skupnosti Ribno. Ob tej priliki se zahvaljujem vsem krajanom in ostalim, ki ste nam vseh letih pomagali, da smo uresničili zadane cilje. Posebna zahvala pa velja vsem članom društva, ki so žrtvovali veliko prostega časa in dela, da se danes lahko pohvalimo z uspehi. Z gasilskim pozdravom na pomoč. No, ne povem, da so govori v sorazmerju z zunanjo temperaturo zraka, menda je tam nekje 35 stopinj, zato imamo tudi za 35 minut govorov. Malce v šali, ampak zares pa naslednja napoved. GZ pomeni Gasilska zveza ali v mojem žargonu govor z branim. Naslednji ga namenja predsednik Gasilske zveze Bled, Bohinj, tovariš Pavel Žvan. Spoštovane gasilke, gasilci, spoštovane slavnice Ribno. Posebno pa mi je čas, da pozdravim predsednika Gasilske zveze Slovenije, gospoda župana in ostale goste, ki ste tukaj prisotni. Naši napredki so v preteklosti najbolj bili in omogočili v samem društvu, da so ustanovili požarne straže. Tiste straže, ki so skrbele v samem delovanju, v sami vasi, za skrb ljudi in za skrb sovršanov. Skrb ljudi za svojo osebno varnost in premoženje je narekovalo naprednim možem, da so s pomočjo plemištva, duhovščine in drugih izobraženih ljudi že v prejšnjem stoletju organizirali požarno obrambo. Tej napredni ideji pomagali ljudem v nesreči, so se odzvali tudi može vaše vasi Ribno. Kraj, ki prinaša z gasilskim društvom s tako dolgo tradicijo, dokazuje, da je svoj razvoj načrtoval mnogo pred drugimi, ker ga uspešno za prebivalce dopolnil tudi z drugimi organizacijami. GZG lahko pomeni Gasilska zveza Gorenjske ali pa gasilcem zbranim govori predsednik Gasilske zveze Gorenjske, tovariš Jože Smole. Spoštovani gostje, spoštovani gasilci, spoštovani ljubljanti, dovolite mi, da v imenu Gasilske zveze Gorenjske in gorenjskih gasilcev čestitam vašem društvu za visok jubilej 110 letnico obstoja. Želim vam uspešnega dela in vozilo, ki ga boste danes predali namena, da bo koristil ljudem čim bolj v mirnem obdobju, čim več v mirnem obdobju in čim manj v nesreči. Upam, da bo vozilo služilo svojemu namenu. S pridobitev tega vozila smo okrepili požarno varnost v kraju Ribnem in seveda tudi v cele občine. V primeru večjih nesreč pa bojo pomoči tega vozila deležni tudi krajani Gorenjske. Hvala lepa na pomoč. Z istočnico Ž, kar pa še ne pomeni, da smo na koncu, bo živeli bržkone svojim gasilcem zaklical Ž župan. Župan občine Bled, gospod Janez Fajfar. Hvala lepa, dragi gostje, dragi gasilke, dragi gasilci, še posebej jubilanti, Ribnani in Ribnanke. 110 let
je zelo visoka obletnica. Letos smo eno tukaj že praznovali, kulturno-umetniškega društva Rudija Tretjiča. Mislim, da ste v Ribnem in okolici lahko izredno ponosni na vaše prednike, ki so pred več kot stoletjem spoznali, da samo na ta način, da bomo kulturo dvigovali našo kulturo in hranjevali naš jezik in da se bomo sami organizirali v primeru nesreč, ki drugi nam pomagali ne bodo. Da so to že takrat vedeli in ustanovali dve tako pomembni društvi, kot jih imamo, je mi se ne zdaj začestitati. Začestitanje pa tudi vam, ki ustrajate, ker vam vas ni treba učiti prostovoljstva, kjer ga živite, ker imate to tudi že pač v naslovu društva. Vesel sem, da občina lahko še sicer kostežen drži obljubo o nabavi gasilskih avtomobilov. Če se že vi trudite, da ste čim bolj usposobljeni, če delate neverjetno dobro z mladino, ker je še posebej pomembno v teh časih, ko mladina rada zaide na kriva pota. Če ste lepo organizirani tudi pri veteranih, kar spet pomemben del družbenega in družabnega življenja na krajih. Tudi za to vam čestitam. Kaj znate in kaj zmorete in kakšni ste se vam dokazali še posebej pri zadnjih poplavah in še v drugih hujših nesrečah. In dokazujete tudi vsak dan. Želim vam iz srca, da bi bili še naprej taki kot ste, da bi vzgajali naslednje generacije v istem duhu in zato bomo vsi lahko mirneje spali. In tudi jaz kličem na pomoč in vam želim čim lepše praznovanje. Spoštovane gasilke, gasilci in ostali gostje. Tradicionalno je tole prilika, da vam čestitamo ob 110-letnici vašega delovanja v imenu Uprave za zaščito in reševanje Kranj in pa Centra za obveščanje v Kranju. Veseli me, da ste kljub recesiji in zmanjševanju proračunskih sredstev uspeli z nabavo novega gasilskega vozila in naj vam res služi, kot pa se v šali reče, naj vam avto zarjavi. Hvala. GZS ali Gasilska zveza Slovenije ali G kot glavni, kot zaključni spev bi se obrabi, upam, da ne zlorabi kratic, dalo napovedati še zadnjega v sklopu govornikov na današnji slovesnosti ob 110. obletnici prostovoljnega gasilskega društva Ribno. Spoštovani govorci, nasledil vas bo predsednik Gasilske zveze Slovenije, gospod oziroma tovariš Anton Koren. Spoštovane gasilke, spoštovani gasilci, spoštovane gasilke, ki ste danes prišli sem v ta lep kraj iz vse Slovenije, spoštovani visoki gostje, gospod župan in nosilci odgovornih nalog znotraj naše gasilske organizacije, lep praznični pozdrav vam prinašam. Spoštovani, pred 110 leti je tudi tukaj v Ribnem dozorela misel, da je potrebno pač vse te lepote, življenjske, narave, vsega tistega, kar je ustvarila pridna roka človeka in seveda samih življenj, da so to velike dragocenosti, katerih se ne kaže samo veseliti, ampak je potrebno poskrbeti tudi za njihovo varnost. Predsednik domačega društva nam je spregovoril in predstavil to lepo zgodbo vse od začetka pa do današnjega dne. To je zagotovo zgodba, ki govori o velikih prizadevanjih začetnikov in vseh tistih, ki so jim sledili. To je tudi zgodba, ki govori o lepih doseženih rezultatih, s katerimi se domače društvo Jubilant lahko danes ponaša. Spoštovani, ne pozabimo, da je to tudi zgodba, ki uči vse nas, posebej pa še mlade, ki stopajo v naše vrste. Naša sveta dolžnost je, da jim to zgodbo vedno znova in znova pripoveduje. Kajti govori o velikih vrednotah, ki živijo v posameznikih, v članicah in članih
brez katerih ne bi bilo te velike predanosti, brez katerih ne bi bilo te velike pripravljenosti iti kot pravi.